Danes mineva 21 let od smrti doktorja Jožeta Pučnika, ki je odigral eno najpomembnejših vlog v času slovenskega osamosvajanja. Kot predsednik demokratične opozicije Slovenije, ki je leta 1990 zmagala na volitvah, si je aktivno prizadeval za izpeljavo vseh potrebnih korakov, ki so na koncu pripeljali do osamosvojitve leta 1991. Na dan obletnice Pučnikove smrti sta na njegov grob na pokopališču na Črešnjevcu pri Slovenski Bistrici delegacija Slovenske demokratske stranke, ki jo je vodil predsednik stranke Janez Janša, in delegacija občine Slovenska Bistrica na čelo županom doktorjem Ivanom Žagarjem položili cvetje. Zbrane na spominski slovesnosti je nagovoril Janez Janša. Marsikaj, kar nam danes ni všeč, marsikaj, kar je v Sloveniji danes na žalost posledica nedokončane tranzicije, ima začetke v tistem času. In dr. Jože Pučnik je na lastni koži to občutil in bil praktično pred svojo smrtjo skoraj dobesedno potisnjen ponovno v pregnanstvo. Kljub temu, da je prišel pomagati svoji domovini v najbolj kritičnem času, kljub temu, da je prevzel vodenje Demosa, ki je demokratiziral in osamosvojil Slovenijo, ki je združil slovenski narod v tem čudovitem podvigu, v enotnost izpričano na plebiscitu. Kljub temu, da je nesporni oče slovenske države, je to državo malo pred svojo smrtjo ponovno zapustil in šel živeti v tujino. Jaz mislim, da je treba o tem veliko premišljati. In ko o tem premišljamo, najdemo tudi vzroke za marsikaj, kar se danes dogaja.